Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci večera. To je dnevno informativni podcast Večer izjutraj. Veseli smo, da ste v naši družbi. Danes je četrtek, 18. junija 2026. Moje ime je Miha Dajčman. Katere teme izpostavljamo tokrat? Izguba UKC Maribor se je povečala in znaša že skoraj 7 milijonov evrov. O poslovanju so včeraj prvič razpravljali na seji, zaprti za javnost. V Mariboru včeraj našli mrtva nekdanja partnerja. Prve ugotovitve kažejo, da je 63-letni moški umoril leto mlajšo žensko, nato pa storil samomor. Zlatko Zahovič na pragu Ljudskega vrta. Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vseskozi smo z vami na vecer.com. Včeraj je prvič potekala za javnost zaprta seja sveta UKC Maribor. Prvič tudi niso poslali ne gradiva, ne dnevnega reda seje. Tako tudi ni bilo možnosti, da bi pred sejo lahko dobili izjavo vodstva bolnišnice, ki pa v času aktualne zasedbe sveta zavoda niti ne sme več podajati izjav za medije. Z mano je Jana Juvan, ki spremlja te seje po pravilu. Jana, zdravo. Zdravo. Ali si torej dobila kakšne informacije o dogajanju na seji? Ja, uradnih informacij nisem dobila prav veliko. Po koncu seje so sicer iz Centra za odnose z javnostmi poslali neko skopo sporočilo, v katerem so med drugim recimo zapisali, da bolnišnica posluje z izgubo v višini 6,8 milijona evrov. Tokrat pa torej nisem smela poslušati razprave, lahko pač preberem, kar oni želijo ali dovolijo sporočiti javnosti, in v resnici v tem sporočilu ni nič kaj novega, razen nove cifre poslovne izgube. Za nas pa prosim spomni, o tem pišeš danes v Večeru, zakaj so sejo sploh zaprli, zakaj so jih zaprli tudi za v prihodnje? Ja, tako so se odločili na dopisni seji, o čemer so nas obvestili prejšnji teden. Rekli so, da gre za spremenjene varnostne razmere v Evropi, ker mora svet zavoda namreč razpravljati tudi o vsebinah, ki se nanašajo na tako imenovano kritično infrastrukturo v državi, katere del je tudi UKC Maribor. Vprašala sem jih, zakaj ni dovolj, da se za javnost zapre specifična točka, na kateri to razpravljajo, kot so to počeli na zadnjih nekaj sejah. In vodstvo sveta mi je pisno odgovorila, da zato, ker je to povzročalo nejevoljo javnosti. No, to se najbrž nanaša na moje vprašanje na zadnji seji, zakaj točko zapirajo za javnost, ker takrat pa niso razpravljali o kritični infrastrukturi, ampak o problematiki odpovedi 7 interventnih radiologov, ki je še do danes tudi niso rešili. To zapiranje sej seveda ni nekako po vzoru svobode poročanja novinarjev, medijev. Poiskala si tudi nekaj odzivov na to zapiranje sej. Kakšna so stališča zunanjih opazovalcev? Ja, Društvo novinarjev Slovenije ostro nasprotuje zapiranju takšnih sej javnih zavodov in opozarja, da argumentov za popolno zapiranje sej za javnost ni, in to vidijo pač kot odločitev za manj pregledno delovanje. Težavno se jim zdi tudi samo sprejemanje takšne odločitve na dopisni seji, kot sem prej omenila, brez možnosti javne razprave o tej temi. Zapiranje sej javnih zavodov problematizirajo tudi v organizaciji Transparency International Slovenija. Oni poudarjajo, da so poslovanje javnega zavoda, dobiček, izguba, čakalne dobe, da so to nesporno javni podatki. In če citiram predsednika Transparency International Slovenija, ko nekdo ni transparenten, to običajno pomeni, da želi nekaj skrivati ali da že nekaj skriva in tega ne želi povedati. In tudi informacijska pooblaščenka recimo opozarja, da zapiranje sej ne sme služiti prikrivanju informacij o porabi javnih sredstev. Si ti, recimo predstavniki UKC, s temi podatki, s temi spoznanji že soočila, kakšni so njihovi odzivi? Ja, jaz sem jim poslala pač v vednost sporočilo Društva novinarjev. Niso se pravzaprav odzvali na to, kot rečeno, oni ne komunicirajo z javnostjo. Izjav predsednik sveta zavoda za javnost sploh ne daje, odkar je to postal. Tako da me to niti ne preseneča. Zapisali si še, recimo, da pa ni čutiti recimo v kadrih največjega zaposlovalca v Mariboru nekega odziva na to, bi pričakovali, da bi vse zaposleni zdravniki tudi ti želeli vedeti kaj več o tem, kaj razpravlja nadzorni organ. Te moti, pa kaj meniš o tem molku? Ja, to me moti. Pravzaprav se mi zdi, da nekdo, ki je recimo najbolj izobražen kader
v mestu, ne, kar zdravniki vsekakor so, se sigurno zavedajo pomena transparentnosti in na nek način pričakujem, da se bojo malo uprli temu, ker nenazadnje gre za, tako kot si rekel, največjega zaposlovalca v mestu, za zelo velik budžet, višji od občinskega, ne, nenazadnje. In za tudi odločitve, ki vplivajo na njihovo delo. In zato upam, da bojo premogli toliko nekega poguma ali volje ali česarkoli, da bojo tudi oni malo povzdignili glas, ne, ker v svetu zavoda imajo samo enega predstavnika zaposlenih še, včasih sta bila 2, in ne vem, morda bojo preko njega sicer informirani, vsekakor pa mislim, da po njihovih odzivih do zdaj ponavadi so bili hvaležni temu, da so mediji na sejah, da smo lahko tudi postavili kako vprašanje in problematizirali določene stvari. Vsekakor pa sigurno ni to edini način, da pišemo o njih, ne. Tako da Zapisala si, da do informacij boš kot novinarka, pa bomo novinarji seveda tako ali drugače prišli. Še ena zadeva me v tvojem komentarju presenetila, da je bil na to zapiranje sej začuden tudi aktualni novi minister za zdravje, torej gospod Ostrc. To je čisto neuradna informacija. Okay. Jaz njihovega uradnega odziva nisem dobila, ampak ja, to je mogoče zanimivo, glede na to, da je zdaj pač prišla desna vlada, bi lahko pomislili na to, da je to pač bil nek njihov ukrep, pa to ni zraslo na njihovem zelniku, ne. In tako da čakam pa še na uradni odziv ministrstva, kaj si sploh o tem mislijo, upam, da ga dobim kmalu. In ko ga boš dobila, bodo bralke in bralci Večera seveda o tem lahko brali. Hvala, Jana, da si vzela čas in upam, da te kmalu spet spustijo na te seje, ki sicer, sam sem bil priča, kakšni niso najbolj zabavne, je pa seveda odlično, da novinarke in novinarji opravljate to delo in prenesete informacije do bralk in bralcev. Hvala, Jana. Hvala. V stanovanju v Jezdarski ulici v Mariboru so policisti včeraj našli mrtva 62-letno žensko in 63-letnega moškega. Prve ugotovitve kažejo, da je moški umoril žensko in nato storil samomor. Čeprav nista bila več par, sta še vedno živela pod isto streho v ločenih gospodinjstvih. Neuradno naj bi bil odnos med nekdanjima partnerjema že dlje časa zapleten, moški pa naj bi bil pred kratkim prejel sodno odločbo o izselitvi. Po neuradnih podatkih sta bivša partnerja umrla zaradi poškodb s strelnim orožjem. Na sumljivo dogajanje je policijo okoli 47 opozorila znanka 62-letnice, ki jo je skrbelo, zakaj se ne odzove na njene klice. Policija okoliščine tragedije še preiskuje, podrobnosti, ki jih je izvedela, pa najdete v članku Vesne Lovrec. Zlatko Zahovič na pragu Ljudskega vrta. Nogometni del Maribora je v zadnjih dneh zajela malodane evforija, čeprav glede na zadnje rezultate vijoličastih ni nikakršnega razloga za to. Toda v zadnjih dneh se nostalgija močno meša s pričakovanjem odrešitve. Nepremostljivih ovir menda ni več, velika vrnitev Zlatka Zahoviča pod Kalvarijo je le še vprašanje ur. Adžuni Gliđali, večinski lastnik podjetja NK Maribor d.o.o., ki upravlja s klubom, je po mesecih tavanja, eksperimentov in rezultatskih neuspehov očitno spoznal, da Maribor nujno potrebuje vrnitev tvorca največjih uspehov kluba. In turški medijski mogotec naj bi prav zato v petek priletel v mesto ob Dravi, da Zahovičem zapečati dogovor. Dogovor, s katerim se bo v klub brez trenerja in z omejenim igralskim kadrom vsaj za trenutek vrnil zanos, med nogometne navdušence pa upanjem. Dogajanje spremljamo na večer.com/sport, že zdaj tam najdete številne zanimivosti. To je bil Večer zjutraj 18. junija 2026. Z vami sem bil Miha Dajčman. Kakovostno novinarstvo lahko podprete tako, da se naročite na tiskani in spletni Večer, postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki jih pripravljajo naši novinarji in jih drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet, želimo vam odstreti vpogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih, se beremo in slišimo, da boste razumeli bolje.